Kaj pa o dostojanstvu in pa empatiji države lahko rečeš, ker mora pač država poskrbeti za svoje državljane in če ne, ni dostojna. Kakšen je tvoj občutek, ker oblast je ravno tako, ali dostojna ali nedostojna? Ja, ujetniki so, ne? Tudi dolgo načrtovanih konceptov, te manipulacije. Veste, mi smo zdaj v prebujanju, v prelomu. Ne? Ampak, da smo prišli v slepo ulico, to je bilo dejansko zelo premeteno. Ne? Tudi te rdeče teze govorijo prav o tem. Ne? Toliko je tega, veste, kako je fajn živeti v tem času. Veste zakaj? Ker se zavest prebuja in imaš toliko materijala za razmislek. Ne? Ko je bila 500-letnica reformacije, sem razmišljal, kaj bi pa danes bilo pomembno izpostaviti v reformo. Ne? In sem videl situacijo, krivično situacijo, revščina, bogatstvo, ne? Peščica, bogatino vedno bolj bogati, revežev je vsak dan več. Gotovo bi bilo potrebno izpostaviti ekonomijo. In pa sem ugotovil, da to, kar vlada svetu, sploh ni ekonomija. Treba je brati seveda stare mislice, ki so še dalj misliti. Ne? Ne filozofe, ki ti ukalupi misel v svojo trditev in jo potem dokazuje, celo knjigo dokazuje, kako ima on prav. Pa to je frustracija. Ne? Ampak odpiraj misli, daj misliti. Ne? Aristotel je dobro vedel, ne? Pa še prej Tales iz Mileta, pa še prej drugi in drugi. Kaj je ekonomija, kaj pa ekonomija ni? Ekonomija je vedno etična. Hrematizem pa ni. Ampak zato, da so lahko dejansko hrematizem, zločesti koncept, odel z pojmom ekonomija, so mogli hrematizem črtati. Se je izgubil, te besede ni. V tak debenem špehu slovarju tujk te besede noter ni. Pa je ključna za razlikovanje. Ne, ampak mi ne smemo razlikovati dobrega od zla. Zlo se lahko preobleče tudi v ekonomijo. Hrematizem v ekonomijo. Kaj pomeni ekonomija? Beseda vsebuje dva grška pojma. Zakon in dom. Ekonomija je odkrivanje zakonitosti, po katerih se na tem svetu vsi počutimo doma. Ne samo ljudje, tudi živali, tudi mati zemlja, tudi rastline. In politika, skrbniki za javni blagor, te zakonitosti uzakonijo. Torej za to, da vlada etičnost. Kaj pa zdaj? Ne vemo, čisto točno, ne? Anica Mikuš Kos piše, vsak dan umre na svetu zaradi revščine 22.000 otrok. En moj dober znanec, poznavalec, raziskovalec pravi, da jih je okrog 50.000. Jaz sem nekje citiral tudi podatek, ki sem ga našel, 36.000. Razumete, na dan, ne? 10, 20, 30 tisoč celo otrok umrli zaradi revščine gor ali dol na dan, ne? Za COVID smo pa do enega vedeli natančno. Veste, to hinavščina. In pol nekdo reče, da na globalni ravni obvladuje svet ekonomija. Ne, hrematizem. Največji transvestit našega časa, ki se preoblači v nasprotni spol. Zlo se preoblači v dobro in nam govorijo edine možne rešitve ekonomije, ki so pa edine dopustne manipulativne rešitve hrematizma, ki jih naši politiki udejanjajo. Ta knjiga Krasni onaj svet jasno na koncu reče, obstoječi koncept politike je pase. Ker tisti, ki smo jih mi izvolili, dejansko postanejo naši biriči, ker so izvajalci interesa in pisano z veliko in po njih interes dejansko manipulira nas, kar se je v zadnjem času čist dobro videlo. Ampak danes ne misli leve desne, da tukaj zdaj čisto se, to je en in drugi, ker oni plačuje ene in druge. Kar upazujte, kak se bo zdaj začelo dogajati. Oprostite, tudi bi skočil za vprašanje, ker se ravno tega... Kar? Kaj se je zgodilo, da je ta slovenska inteligenca od A do Ž ugasnala, da se praktično ne oblašala? Ja, kaj se je zgodilo?
recimo, kaj se je zgodil, da, ja, pa kaj se je zgodil, da, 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 da je papež podprl neke stvari, ki so skrajno nedopustne in celo v srži etične, zakaj so akademiki umoknili. Ja, verjetno, lejte, za papeža se načudim, ker je bil njegov svetovalec za COVID vprašanje do decembra preteklega leta, ne bom rekel kjer. Ja, kaj, po scenariju je, to je vse šlo, sej tudi Dalaj Lama je hvalil cepljenje in se tam stavili sliko, kak je prav reklamni plakat bi lahko naredili iz tistega, ne. Mediji, to je bilo že leta 2010 v fundaciji, Rockefellerovi fundaciji, vse načrtovano in je potekal po do meseca natančno. Oni so bili samo izvajalci. In tam so rekli, moramo dobiti na svojo stran medije in moramo dobiti na svojo stran religiozne voditelje. Največji hec pa je, da ti, ki manipulirajo, recimo Klaus Schwab, oni vse objavijo, kaj bo naredil. In ne mi reči, da, je, da ti študiraš novinarstvo zato, da potem prepisuješ od dveh svetovnih agencij, pa si prestrašen za svojo službo, pa poznam situacijo, da uredniki pritiskajo na tebe, da, ne, ne bom konkretiziral, ne. To je, ne, zakaj, ker je bil pristop manipulacije dovršen, ker so imeli že prej vaje z ne vem kakšnimi gripami, ptičimi, ne vem kakšnimi, da so videli reakcije in so doštudirali, če na psihologija. Ne. Ampak ne bo jim ratel. In oni vejo in so zato živčni. In so upravičeno živčni. Res, zelo upravičeno so živčni. Ja.